Otom stoji na postaji. Tako je, ja. Ja, že več kot 30 let. Že 30 let. Dobro zgleda, glede na to, da 30 let tam stoji, tistem dežil pa novej tri. Pa čaka, ne? Kvintet Dori. Ne, korenine pognov že. Kvintet Dori in Oto Pesner so ampak bili ne, z nami. On je tu že 30 let nazaj pev, kako 30 let stoji. Tako da super zgleda, ne? Odlično. Ja, je pa res, ne vem, če ste vedeli, mama manjka, Kvintet Dori, kot Dori, Dori. So si nadeli ime po župniku Doriju. Vem! A veste? Oni so tam doma, ki se gre iz Novega mesta Procjali, rimske toplice. Na Brodnicah, tako je. Tam je ta žup. Vem, me pa tu spomne na eno štorijo našega župnika. A spet štorije? Ja, nekaj me že glih, si me inzistiral, ali kako se... Sprovociral to. Je, se spomnim, ki smo 40 let nazaj s Korlem pojerbala to posest, ki jo imamo, jo on dugo, ne? Ja. In takrat je bilo tu zapoščeno, osatim plevel je bila, vse povsod, bajta je bila na pol ruševinah in je prišel na župnik in je rekel, Korel manjka, naj vama Bog pomaga ustvariti iz te zemlje nekaj nerejs. Ne? Ja, ja. Ti, in smo medma se lotila posla, čez pol leta je župnik spet, Pavle je bil on, ne? Ja, in je rekel, ki je videl pol, štale so bile polne, bajta obnovljena, nive obrodene, je bilo noter krčeš vsega Boga, ne? Veš? Ja. Pa je rekel, no, vidite, Korel manjka, kaj vama je z Božjo pomočjo uspelo ustvart, ne? Pa je moj Korel pameten, ne? Pameten, no, klej bil pa pameten, pa je rekel, veste, koga župnik Pavle, ne? Ja. Ki je bil vse lepo in prav samo vse skrep ne je bilo nič, dokler je Bog samo pravljal s to zemljo, dokler ne smo medma začela delati, ne? Veš, ne? Tako je, na ta način, ne? Ja, no. Ne, tu je ko... Pomagaj si sam in pomagal ti bo Bog, točno ne? Tako, če bo kdo na robe zdaj zastopil, ne? Pomagaj si sam in Bog te bo pomagal, ste, ne? Da vi ste pač to malo drugače obrazložila. Ja, jaz sem pa povedala, kukor je res. No, dobro. Ja, prav imajo in res vedo, kaj delajo že 45 let tudi naši naslednji gostje. Danes že bomo... spet se tako farško držiš. Ja, pa če ste zdaj o samih župnikih govorili. Ja, zdaj ti je upravičeno. Ja, tako je. Z enim velikim aplauzom pozdravimo na odru Alpski kvintet. Juhu! Oni so pa kar fajn. Ja, seveda. Oni so tudi že kar stari. Olej, ta je pa mlad, pa na šminkanje, lej. To je za televizijo sigurno, ne? Če bi mu kiklo, bi bil kune sestre, bi zgledal. Pa take dolge lase, lep je. Pobje, dejmo mi... Lej ga! Zdaj smo že ne 100 let videla. Te ne sem prepoznala, nemam ta prave terapije na špeglih za to. Dejmo pobje akcija in en velik aplav za Alpski kvintet!